Dober dan si skupaj, smo že v Kalcah, čakamo Borisa, ki je zdaj prišel. In gremo na vzpon na Široko. Dober del, Greta. Hvala. Hribljan. Polo. Cifro smo dobili, 235. Je 20 stopinj, tudi čuti se, da je v zraku ful dosti vlage. Za zdaj je še kaj v redu, ni vroče, vse lepo počasi ogrevam. In ciljam pod 1 uro, spal sem slabih 6 urc. Vlage pa sigurno še malo bolj, ker čutim, da nisem, bi rekel, na 100%. Kar se tiče hrane, bom imel Energy Unit Gel, pa eno tablico bom še sabo vzel, pa Energy Unit drink v bidonih. Kaj je zdaj, Matjaž? So prišli potik. Tako je, ja. Smo prišli na sladico, ne žuzga. Ja, vidite. Dobar dan. Pa lepo v zadnjih, s zadnjimi počas. Itak si navajen za beg. Kaj bi že zdaj šlo? Ja, drugače na spustu moraš paziti, ne par ovinkov je takih. Kad sem na eno, je bilo blizu, sem mogel... Kdo boš snemal? Dej. Vzpon na Široko je dolg 25 km s 1700 višinskih metrov. Začetni tempo je bil zelo visok, še posebej na ravnini. Začel se je klanc, ki je bil tempo 2 minuti zelo visok, kjer sem skoraj zgubil skupino. No, tu je že boljš. In seveda sem prehiter rekel, kako so skočili. Tako sem mogel pritisniti, če sem hotel ostati z večjo skupino. Prva skupina se je razpršila in jel sem 3, kjer smo bili skupaj en čas, dokler ni Gal skočil. Od tukaj so se 3 odpeljali in sem nadaljeval svoj tempo, saj je bila še cela dirka pred mano. Od teh 3 sem ujel enega, ker sem mislil, da je ravnina že zelo blizu, sem pritisnil, da bi ujel še par kolesarjev. Po 2 minutah sem ganil, da ravnina ni tako blizu, kot sem mislil, tako da sem šel lepo nazaj na tempo, ker sem ga prej držal. Zdaj je ravnina. Malo spodbudnih besed, da me bo držal, da ne bom bil glih sam na ravnini. Drži, ravno! Naredil je par menjav, tako da je bilo fajn v tem sredinskem položnem delu. Tukaj pa se vidi, koliko je bila velika skupina za nama. Sledilo je 600 km klanca na Čepovan pri 10%. Dajmo. Dajmo, Matjaž. Slab kilometer pred vrhom klanca sem pazil kolesarja, ki sva ga do vrha klanca ujela. Ta se je nama pridružil na tem osrednjem, zelo zanimivem delu do Lokovca, kjer vidiš raznolik teren in če si prvič, vzem sekundo in pogled okrog sebe. Pet kilometrov pred vrhom sem videl naslednjega tekmovalca, kjer sva ga do vrha ujela. Ker je bil to lokalen kolesar, je dobro poznal ceste in vleko, ter potem se je zgodilo tole. Povozil sem list in sem se že videl 5 metrov dol v dolini. A na srečo sem se ujel in poravnal kolo. Nikoli ne veš, kaj te čaka in moraš biti zmeri pripravljen reagirati dovolj hiter. Sledil je hiter in zelo tehničen spust,
Ko se je začel odprti del spusta, sem videl, da ne pozna trase, saj zelo več brenza, kakor bi bilo treba. Tako sem stal za njim, saj ni bilo nikjer varnega prihitevanja. Da ne pozna ceste, je bilo vidno v teh dveh delih, kjer res nisem pričakoval, da bo zabrenzel in sem enkrat skoraj v njega preletel. Tako sem ga v prvi možni opciji prehitel, da ne zgubljam dodatnega časa. Po 3 ovinkah se je med nama že naredila velika luknja. Od tukaj je še slaba 2 km do cilja s povprečnim naklonom 10%. Tukaj sem bil fokusiran samo zato, da me ne ujame skupina za mano. Opazil sem, da je luknja med naslednjim tekmovalcem in skupina za mano zelo velika. In sem se končno spomnil na moj cilj končati pod 1 uro. 2 minuti. Končal sem glih pod uro, glih uro mi je napisal, ko sem šel čez ciljno črto, tako da odličen. Je pa ful vroče, kar teče od mene. Saj je lep razgled tukaj na vrh. Pa prav pašek, ki malo zapiha. Na eno ovinko na spustu sem se komaj ujel, pa sem tudi dosti zgubil cajtek. Za enim pa očitno ni poznal proge, tako da smo šli ful počas. Itek sem šel slabo na spustu, zdaj. Jaz sem na prvem ovinku sem skoraj zletel, sem se že videl tam le noter. Si edini. Si trener spusta letos. Boljš mi grejo, no, kar dan spet. Ker zdaj ni več na videu. Prvi klanc sem bil, parkoli sad za njim, so držali 350 metrov. Boljš slabši klan. Boljš, 2 minuti. 59 sem, jaz sem sam 9:18 celo pa gunil čas. A si mogel tle na koncu pospešovati, da sem mogel še enkrat sem mogel umakniti. Jaz sem že mislil, da sem na poput. Ne veš, kaj sem gledal? Kole nazaj, tale kumona, horsko špona. Veš, kaj sem mogel? Pod uro, da bom bil, a ne? Ja. Sem gledal. Glika 1 ura, ko sem šel mimo. Ja, zaradi tega sem šponil. Zakaj misliš? Ja, jaz se obrnil nazaj, ja, teha špreda, se še kepa. Jaz že lepo umiral tempo, se ne nazaj pa tam. Prav, stari, tretji si. Tretji? Ja. Točno 31. Ne, letos nima klanca.
Začnemo pri amaterjih. Tretje mesto, Matjaž Hribjan. Takole, Matjaž prevzema medaljo za tretje mesto. Drugo mesto pripada Tilnu Černigoju. Prvo mesto pa Jakob Brus. Janez Spretnar. Vse bi bilo zelo zanimiva scena, ker bi lahko videl, kak je najprej prvi, ni mogel. Se nisem jaz tokrat padel ven, mislim, ni bilo po moji krivdi, veš. Ta prvi ni mogel, potem ta drugi za njim je imel ful težave in meni so oba dva toliko ceste zauzela. A ja, saj šlo, zmanjka ceste. Veš, če je taka ozka cesta, pa ti 2 metra vzamejo stran v ovinku, ne? Koliko si bil čas? 59. Sem prav šponil zadnjih 300 metrov, da sem ujel. Dobro.